Máš dokumenta? Pratič. Máš ti svojega? No tako, danes bo pa zanimiv dan. Punce s Tuaregom pelem na Dolenjsko, Cerklje, dirkališče Gaj. Zato, ker se tam dogaja track day, organizirala ga je revija Evo. Tisti, ki ustvarjajo to revijo, zdaj bi bo vse skupaj po tleh padlo, šlo, ki imam za to malo čtivo. Evo poznaš, ne? Oni imajo ponovat čez športne avte, tako da če se kdaj ustaviš na kakšni pumpi ali pa štacuni, pa malo prelistaš na vnač na robe, zato, ker sebina je top. Ne? Kaj pa imaš za mene? Sam ljubčke. Ne, za, da mi ne bo dolg cajt. Sam ljubčke. A lahko to pokažem. Kaj? Tri tedne že taki hodijo okolje. Mali je narodno, veš, z mano nakrog hodati. Je pa tako, da ponovat, ko gremo tist konc, se pelem ali čez Ljubljano, ali gremo tukaj čez Hrvaško, pa mim Zagreba. Danes se bomo pelali pa drugje, po tej poti se redko pelem, a veš, to je tam, ko greš čez Podsredo. Mali kamen, pa te velik tudi. Do sem. Dogaja. Kar se pa avtov tiče, stari ima svega i svašta. Serijski, predelani, dirkalni. Po moje najbolj že domaj posnamem ta feeling, spusti mi na musko čez. Ja ti pa, če te ni bilo tukaj, samo živi. Star, jaz z norinkami. A lahko to nekam drugam daš? Ja, takoj. Mene pa, jaz pa z norinko imam to na zico, pa se namorem sest. Imaš dokumenta? Pratič. Imaš ti svojega? Jaz imam svojega, zmeri zraven.